Minulo soboto je potekala prva kulturna promenada z več kot 200 nastopajočimi, ki jo je pripravil javni sklad za kulturne dejavnosti območna izpostava Ribnica v sodelovanju z občinami. Dogajanje kulturne promenade se je odvijalo v samem centru Ribnice pred Miklovo hišo na Grajskem mostu, parku pri žlici Velikanki in v gradu. Več o tem, kaj so pripravili, nam je razložila Lenka Pahulje, vodja območne izpostave Ribnice. V Ribnici se danes, na dan, ko naj bi bil konec sveta, pa so potem rekli likovniki, ga bomo vse lepo končali in doživeli, prvič dogaja kulturna promenada, ki naj bi postala tradicionalna. In kakor so sprejeli idejo vsi nastopajoči, ki bodo letos pri kulturni promenadi in vsi ostali, ki se že javljajo za naslednjo, se nam obeta prihodnje leto že najverjetneje tudi zaprtje trga in da bi to postal tudi kulturni dogodek tega dela Slovenije. Danes so se zbrali vsi, ki so se odzvali mojemu povabilu oziroma povabilu javnega sklada za kulturne dejavnosti območna izpostava Ribnica, da tvorijo kulturno promenado, šola, vrtec, kulturne institucije kot je Miklova hiša, posamezni kulturni ustvarjalci in posamezna društva. Dogajanje je na večjih prizoriščih, vse je zunaj, tudi izven grajskih zidin, čim bolj v središču Ribnice, zato da nas ljudje opazijo, da vidijo, kakšna je kulturna tekoča produkcija posameznih društev in kulturnih ustvarjalcev, da sodelujejo pri posameznih delavnicah, ker jih bodo učili tako prvih folklornih korakov, kot narečno gledališko delavnico bodo imeli VTD Hrvača, lahko se bodo preizkušali v slikanju, vrtec jih bo preizkušal v izdelovanju ročnih lutk otroških, šli se bodo razne igre, orjaško družabno igro, muzej pripravi odkrivanje čarobnega napoja oziroma fajdišnost, to je napoj za ljubeznivost, stara ribniška beseda. Ves čas pa se bo od 11. ure dalje do 5. ure na odru pred Miklovo hišo pelo, plesalo in igralo. Predstavile se bodo skupine, kot so otroška folklorna skupina Lončki, prvič tudi krstno izvedbo bo imela odrasla folklorna skupina Grmada. Zaključili pa bomo s koncertom gostujoče skupine od Bitli, ki na posrečen način izvajajo glasbo najpopularnejše skupine vseh časov. Držimo pesti, da postane kulturna promenada resnično tradicionalna, saj so bili udeleženci in obiskovalci zelo navdušeni.